Edur e mol in e seda. Edur primota kole, sredinec četrto pole četrta, prstanec četrto pole tretja in mezinec četrto pole druga. Kazalec pa imamo na drugem polju na prvi. To je Edur. Zdaj naslednji je Emol. Kazalec drugo pole prva, sredinec tretje pole druga, potem prstanec četrto pole četrta in mezinec četrto pole tretja. To lahko primemo tudi malo drugače še, torej Emol. Se pravi, kazalec ostane enako na drugem polju prva, sredinec tretje pole druga in prstanec četrto pole tretja. In še E7. Kazalec prvo pole četrta, sredinec drugo pole tretja, druga struna je prazna in prstanec drugo pole prva. Torej Edur, Emol in E7.